vedno pripravljen, gasilec samo naš junak. Naša filmska zvezda, z ognjem na zaslonu se bori. Ne strašuje, vedno miren, koga rabimo, pomaga nam. Vedno pripravljen, gasilec samo vedno reši dan. Se hitro odzove, na prizorišču vedno prvi je. Ko zubi švigne jo, ja pod nebo, nastrešil bo gasilec samo. Gasilec samo, pripravljeni na akcijo.